Rancel vi, no rad povabi, konec tedna igrat in pi. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Sej bi igral, pa ne znam, harmonko pa lepo imam. Dobrodošli, draga družba, v gostilni pr Francet. Vas tokrat pozdravljam iz ene najlepših krajev, dolin ali kakorkoli že rečete. Na Bovško smo šli, bce pogledat, pa čompe probat, pa nekaj domačega sira. No ja, ostanite v naši družbi, z glasbo in našimi gosti vam ne bodo v čas. France vam kliče, ostanite z menoj. Zime prišel je čas, jaz pa zahajam vas, tja k moji deklici, ki sama spi. Ko zjutraj grem od nje, gaz vidi v snegu se, zdaj pa že vsi vedo, da ljubim jo. V kamrici čakam ga, širnem svitu je prelepa stvar, niče ti je ne more vziti tu, ti ko si star. Ko človek jo spozna, zavi se ga, je to zaklad, začuti jo postane večno mlad. Vprašal jo za njeno dlan roku, se je nasmihnila, prikimala. France je pomemben človek, poglejte, kakšne eminentne gospode imamo ob sebi. Gospod župan Siniša Grmovšek, dobrodošli v gostilni pr Francet. Povejte mi, radi zahajate v gostilno? Rad. Mislim, ker pravijo, da župani in vsi ta glavni šefi, šerifi in tako naprej delajo biznis v gostilno. Ne? Zato vprašam. Drugače pa hvala, ker smo bili povabljeni tudi v Bovško občino. Eno najlepših za mene. Žal letos nismo smučali, ampak nič ne de. Nas pa čaka lepo dolgo vroče poletje. Ja, najprej lep pozdrav vsem gledalkam in gledalcem, ki gledajo to oddajo. Prepričan sem, da bodo uživali, se sprostili, in upam, da jih bo oddaja prepričala, da pridejo k nam na Bovško. Ponosen župan, ene najlepših občin v Sloveniji, lahko se pohvalite s čisto vsem, kar poleti ljudje v aktivnem preživljanju prostega časa radi počno. Res je privilegij biti župan tako lepe občine. Večina
367 kvadratnih kilometrov velike občine pomeni, da je v prelepih zahodnih julicih. Imamo Sočo, najlepšo reko na svetu in tudi drugi njeni pritoki ne zostajajo veliko. Mnogi se čudijo, da Bovško spada na Primorsko. Do obale imamo 160 kilometrov, z Kranjsko goro pa mejimo na Vršiču. In težko jim je včasih razložiti, zakaj tako. Po eni strani ni samo razlog v tem, da nekatera vegetacija mediteranska jo najdemo tudi na Bovškem. Mislim, da tudi naš značaj, smo prijazni, zgovorni, včasih mediteransko živahni. In tudi naša govorica je nekaj posebnega in čeprav dan danes mladi ne uporabljajo veliko izrazov, ki so jih še uporabljali naši nonoti, pa upam, da bo naša lepa bovška govorica vendar se ohranila tudi v prihodnosti. Tako da ta čudenje, zakaj smo na Primorskem, je lahko delno upravičeno, ima pa zagotovo upravičeno podlago. Povejte, koliko vas obiščejo drugi veljaki, kolegi župani, politiki, svetovni ljudje svetovnega slovesa, jih pozdravite po bovško ali jih pozdravite tako po slovensko, se potrudite? Največkrat slovensko, medtem ko zelo redko uporabljam našo lepo govorico. Je pa res, da v uradovanju pa z domačini večinoma govorim domače, ker sem prepričan, čeprav ni izrecno zapisano v statutu, da je uradni jezik naše občine poleg lepe slovenščine, knjižne slovenščine, tudi naše bovško narečje. Ta močna županska funkcija vas je pravzaprav malenkostno odtegnila od nekdanjega turističnega posla, katerega pravzaprav ste obvladovali leta in leta. Vas vleče še vedno v turizem? Vam je včasih žal, da ste župan, pa bi bili raje v turizmu? No, ali je to zgolj pomoč? Ali kdaj obžalujem, da sem župan, ne bi izdal. Drugače pa leta, ki sem jih preživel z delom v turizmu, mi prav pridejo, ker Bovško vidi svojo prihodnost v turistični dejavnosti, vidi turizem kot priložnost tudi, da zadržimo mlade. Namreč na Bovškem nas živi okoli 3300 in kar se rado zgodi na obrobju, so to večinoma starejši prebivalci oziroma se nam stara struktura prebivalstva, medtem ko mladi odhajajo in jih zelo težko zadržimo, ni delovnih mest in upamo, da bo pač turizem pripomogel k temu, da bo več mladih. Namreč mi vsi na Bovškem smo zelo zaljubljeni v naše kraje, tako je tudi z mladimi in zelo hudo je, ko dela ali svoje prihodnosti ne dobiš na Bovškem. Vedno govorimo, kaj je potrebno narediti, pa ne najdemo pravega recepta. In zato se moramo še naprej truditi, da ne bo potrebno mladim odhajati. Ni pa to lahka naloga, zagotovo ne. Sem prepričan, ampak jaz verjamem, da ko jih bomo majčkeno zdele povabili z glasbo na ples, bodo spet hiteli nazaj v Bovec, seveda, da se zavrtijo z nami v gostilni Parfrancet. Podiklico pogleda se, oči ti zaiskri in v trenutku se zavidaš, da skočila iskra je. Če kdaj podrezaš, pihaš ogen, iskre poletijo v zrak, pod kovača na kovalo, iskrica je dober znak. Vam nocoj igrali, da so se iskrilo bo, si nas boste prepoznali, da ansambl iskra smo. Saj ogen se nikdar ne utrudi, če prilivaš olja mu, len zaplišite veselo, pa do jutra bomo tu.
oči kurimo kriz, kot bi odhajale tja do nebis. Nas pa prižigale pisem in smih, trdno smo z vami na tleh. Iskre letijo, če ogen gori, toda brez njega nikjer več jih ni. Iskra ta prava, ki vidno žari, na veselicah smo mi. Igrali dan, so se iskrilo bo. Vsi nas boste prepoznali, da ansambl Iskra smo. Saj ogen se nikdar ne utrudi, če priliva šolja mu. Len zaprišite veselo, pa do jutra bomo tu. Oče kurimo kriz, kot bi odhajale tja do nebis. Nas pa prižigale pisem in smih, trdno smo z vami na tleh. Iskre letijo, če ogen gori, toda brez njega nikjer več jih ni. Iskra ta prava, ki vidno žari, na veselicah smo mi. Iskra ta prava, ki vidno žari, na veselicah, na veselicah, na veselicah smo mi. V muski je lušno. Dragi moji, če bi jaz bil prebivalec Bovca, kako bi bil to? Bec? Bečen. Bečen. No, če bi jaz bil bečen, potem bi jaz to igral harmoniko lepo. A ne, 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 harmoniko ne. Ker jaz s potoma, ne, jaz bi kar samo prepeval. Mende radi pojete v teh koncih? Zelo, zelo radi. Naši ljudje so ne samo prijazni, ampak tudi zelo ustvarjalni. Mi imamo veliko, veliko pevskih zborov, imamo tudi večje število dramskih skupin, imamo zelo uspešne literate, slikarje, športnike, gasilska dejavnost je razvejena. Skratka, društvena dejavnost ne samo, da je številčna, je tudi zelo, zelo kvalitetna, uspešna in predstavlja Bovško na najboljši možni način posod v bližnji in daljni okolici. Tako da naši ljudje, ki tu živijo, so vajeni, da jim ni bilo z rožcami nikoli v življenju poslano. Preživeli so marsikaj v preteklosti in tudi dan danes se kar dogajajo neprijazne stvari, vendar nikoli se naši ljudje ne vdajajo ob upu in zmeri z korajžo zremo v prihodnost in mislim, da nam ustvarjalnost, in, ki se kaže, kot sem prej povedal, v zelo, zelo dobri društveni dejavnosti, da nam je v veliko pomoč in vedno radi zrečem misli, da ljudje, ki so tako ustvarjalni, imajo prihodnost. Vi ste zagotovo svojo sopotnico našel v tej ustvarjalni družbi. Da. Ja? Da. Domačinka? Da. Šment! In potem niste imel priložnosti, da ji pokažete skrite poti bovške okolice, da jo pelete po kakšnih takih poteh, po kakršnih bi zdaj nas lahko popeljali kot turiste, da vidimo, kakšen ste turistični vodič v občini. No, zanimivo je lahko, da vse prelesti, ki jih imamo na Bovškem, da včasih jih domačini zremo drugače, oziroma jih ne opazimo v tako krasni luči, kot jo naši gostje, ker pa z njimi živimo, so nam vsak dan pri roki in na razpolago in se nam zdijo te lepote, s katerimi živimo, samoumevne. Tako da, da včasih, ko nam gostje dajejo velika priznanja, kaj vse premoremo, šele tedaj se zamislimo in pritrdimo, da je temu tako. Naše resnično široke danosti niso vezane samo na Bovec, ampak mi imamo v veliki gorski občini Bovec res veliko za ponuditi. Od preprosto
ljudi, ki pridejo uživati, počivati v teh lepotah, do seveda vseh tistih, ki bi želeli preživeti svoj čas v, na aktiven način in tega, tega je zelo, zelo, zelo veliko. Veslate? Osebno ne. Ne? Ne. Nevarno? Ampak veslanje, no, veliko... Župansko vem, da je nevarno. Da, to, to vam rad pritrdim. Ja, ja. No, ampak jaz sem bil včasih tudi, tudi vodnik pri turistični organizaciji Kompas, ampak jaz bi vsem v prvi vrsti priporočil, da če želijo odkrivati vse naše, naše možnosti, ki jih je res veliko, da se poslužujejo izkušenih naših ljudi, ker bojo ugotovili, da bodo vse, kar bodo obiskali, kar bodo raziskali, lahko še bolj poglobljeno, če imajo s seboj nekega dobrega poznavalca. Pri tem ne mislim, da tisti, ki radi, sami raziskujejo, sami odkrivajo, da ne bojo prišli na svoj račun. Ravno tako. Poleg tega priporočam v vsakem primeru, da so dobro informirani, da se poslužujejo naših različnih, zelo preglednih, uporabnih map, kart, zemljevidov in kot rečeno, če jim je le dana možnost, da se poslužijo naših vodnikov, je to zagotovo odločitev, ki jo ne bojo obžalovali. Drugače pa, kot rečeno, tako tistega, ki preprosto uživajo v prelepi naravi in so prišli na počivanje, do vseh tistih, ki lahko se sprehajajo na lahkih sprehajalnih poteh, grejo v hribe, so alpinisti, vsega tega je resnično v, v izobilju. Poleg tega se pri nas dogaja v zraku, je tako padalstvo, letenje s padali, kot tudi jadralno padalstvo, ker imamo tudi športno letališče, dogaja se, kar je manj znano, tudi v podzemlju, kraški svet naših naših hribov, zlasti kaninsko-rombonskega venca, je pravzaprav svetovna atrakcija in krasoslovci, pa tudi vsi jamari, pravzaprav dobijo neizčrpen vir možnosti, da svoj, ne samo koniček, tudi znanstveno raziskovanje uveljavljajo na našem območju. Seveda je najbolj so najbolj znani adrenalinski športi, ki jih je veliko, pravzaprav Soča, Bovško, je znano po raftanju, kajakaštvu, kanjoningu in domišljija nikoli se ne ustavi, ampak vedno znova so kakšne nove pogruntavščine imamo, zdaj k nam prišlo tudi tako imenovani zip line, se pravi, da se spuščajo preko z, na jeklenicah s posebnimi sedeži in premoščajo velike globeli. Jutri se bodo spomnili kaj drugega. Skratka, rad bi poudaril, da poleg teh adrenalinskih športov, ki jih poznajo ne samo v naši bližnji domovini, ampak povsod po svetu je Soča številka ena. Pred kratkim smo gostili Evropsko prvenstvo v začetku od 9. do 12. maja v spustu in sprintu po divjih vodah in seveda tekmovalci so vsi zaporedoma trdili, da je neprimerno, ne samo, ampak da je neprimerno seveda tekmovanje na urejenih umetnih progah in seveda in da je velika dogodivščina in velik privilegij tekmovati na prelepi Soči. Gospod Siniša, vi ste rojen turistični delovec. Nikoli vam ne zmanjka, ampak jaz predlagam, da greva mečkano k glasbi in v zaključnem delu poveva še tisto, kar jih morda zanima in nisma povedala. Da čas pa pogledava, kaj so nam pripravili za podzob, ki menda radi kaj dobrega domačega pojeste. Absolutno, ja. Absolutno. Naš ovčji sir je blagovna zaščitena znanka in je enkraten. Ampak po glasbi. Tako, čompe in skuta pa itak, itak brez tega praktično ne gre. No, tako, in obrok. Mi gremo na ples, dragi moji, in čas je, se veste, da se mečkeno oddahnemo, ker obovcu imajo pač toliko ponuditi, pa tudi muziko.
no rad povabi, konec tedna igrat in pi. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu, Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa, gostilne preference, nič 51 366 666. Euro Mojster, ime, ki rešuje. Energetska sanacija objekta, izdelava podstrešnih stanovanj, fasad, okn, streh in ureditev ugodnega kreditiranja. Zaupajte mojstrom. Euro Mojster, Ljubljana, nič 51 299 299. Rešitev www.euromojster.si. Granin. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granin. www.granin.si. Nič 41 625 522. Granin. Iščete nove poti v življenju? Z vašimi rojstnimi podatki odpremo področja, ki jih do zdaj niste upali odkriti. V vas in vašem domu. Gaja. Nič 41 818 103. Gaja. Turistična kmetija Korošec. Streljaj stran od avtoceste v smeri Mozirja v Zgornje Savinjski dolini. Apartmaji, savne, džakuzi, masaže, kozmetični salon in neokrnjena narava ter okolica, kjer se spočije telo. www.turizemkorosec.com. Apartmaji in wellness Korošec. Nič 3 583 11 22. Gostišče in bowling center pri Slavcu, Goreni Mahrovec. Malice, kosila, jedi po naročilu, prostori za poroke in zaključene družbe do 150 ljudi, bowling in prenočišča, pa domača specialiteta, pečena račka z mlinci, štrukli in domač kruh. V prijetnem okolju Doline Šentjernejske, gostišče pri Slavcu, nič 7 308 13 44. Iščete kakovostna lesena vhodna in notranja vrata ali stanovanska vrata po ugodni ceni? Pravkar ste jih našli. Ne verjamete? Preverite www.robnik.si. Pokličite 041 708 180. Robnik. Pridite na Bizeljsko in ga doživite. V gostini Kocjan vam bomo odlično skuhali, zalili boste z najboljšo kapljico in pri nas lahko tudi prespali. Prostor za zaključene družbe in konferenčna dvorana. Ne verjamete, da je vse na enem mestu? Poglejte si na www.gostilnakocjan.si ali pokličite 041 331 766. Stara vas, Bizeljsko. Kmetijska apoteka Krško. Steklena embalaža, back in box embalaža, pet embalaža, laboratorij za vino s svetovanjem in enologijo, vse vrste škropiv, čebelarski oddelek, zastopstvo za vetropak in rapak, več pa na www.steklenice.si. Pokličite nič 7 49 25 255. Kmetijska apoteka Krško. Brinečev kmečki mlin, pekarna, apartmaji in wellness na enem mestu. Tradicija mlinarske in pekovske obrti, lastna maloprodajna trgovina, zaželjne spoznavanja prekrasne narave pa apartmaji z vsem razkošjem in wellnessom, ki vam polepša doživetje. Obiščite nas tudi na spletu www.brinovc.si. Nič 41 419 731. www.brinovc.si. Nič 3 839 19 22. Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, nič 31 452 186. Okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in barjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želočke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Oblika naredi človeka, fasada naredi dom. Privoščite vaši hiši najlepšo obleko. Več na www.blizzdoo.si. Barve, ki jih opazite na daleč. Pokličite podjetje Blišč, nič 41 755 491. A ti, veš, kdo je
je prvi znanilec pomladi. Ja vem, vulkanizersko gro s pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizersko-gros.com Zasavska cesta 74 Črnuče 041-955-137. Cvetličarna Lilija, Leskovec pri Krškem. Vrtnarstvo, zunanje ureditve. Velika izbira trajnic in balkonskega cvetja, zunanje ureditve, aranžmaji. Prepričajte se o naši ponudbi in obiščite Cvetličarno Lilija iz Leskovca pri Krškem. Nič 51 643 653. Ušečkajte nas na Facebooku Cvetličarna Lilija. Nič 51 643 653. Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni skladi in svetovanje. Štefka Prelc SP, nič 80 80 98. Vaša naložba v dobrih rokah. Nič 80 80 98. Oglašujte v gostilni Pr Francet. Naj spoznajo tudi vas. Nič 51-366-666. Gostilno Pr Francet. Rancel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Za Andu Volžga ni, kot Nobel je kvartir. Parmejiš prav vsak dan, je uržav za špetir. V špigu se poglej, pa švedre kašne maš. Si kokr žvina vhlev, pohiš se za svinaš. Čez pa take majenge, vse ne gre na pol. Dost magrka šimpana, pa kar bo pa bo. Garčec in kvartir bo moj, grn ne bo. Dragi moji, naplesali smo se, pa tudi pojedla sva nekaj dobrega. Čompe, zakaj čompe? Sej, pravzaprav bi to lahko delali kjerkoli skoraj v Sloveniji, razen sira pa nimajo takega, to pa je res. No, čompe je naš narečni izraz za krompir in čompe in skuta sta se zdaj že tako uveljavila, da pravzaprav nobeden obrok, kogarkoli pač povabiš, ne more iti brez te predjedi, čeprav je bila včasih to seveda vsakdanja jed naših prednikov. Kot že rečeno, naš bovški sir je zaščitena blagovna znamka. Veseli, da je veliko in prevladujejo predvsem mladi proizvajalci in vsi po vrsti imajo izredno, izredno kvalitetno, kot rečemo mi, robo. In tako, da z veseljem svetuješ za nakup, da lahko
ne bodo mimo sekali, če bodo kupili. Ne? Nikomerkoli bodo kupili sir, zagotovo bodo zadovoljni. Ali lahko jaz kupam tukaj gor hišo in se preselim v Bavc ali pa vikend? Ja, je to dobrodošlo? Mate, bi si želeli, da še kdo pride živeti v vašo občino? Vsekakor, ob tem, da bi mi radi zadržali čim več mladih, ki ljubijo naše konce na Bovškem, so dobrodošli vsi, ki pridejo in vidijo na Bovškem lahko izziv za življenje. In je kar nekaj mladih, ki se tudi za to odloča. Veseli nas pa tudi, da je izbor za počitniško hišo že dolga leta tudi na Bovškem zelo pogost. Mi imamo na celotnem območju Bovškega zelo veliko počitniških hiš. To pomeni, da v vseh opustele domačije so bile odkupljene in obnovljene. Imamo celo nekaj neprodanih kapacitet, ker po obnovi, po potresu so cene zdrvele navzgor. Danes, ko pa ravno niso najbolj ugodni časi za nakup, je nekoliko promet zaustavljen, če ravno prav zanimanje za Bovško in tudi za odločitev, da si ustvariš tu drugi dom, ni nikoli zamrla in je bila vedno, vedno aktualna in tudi pri nas na splošno te zadeve jemljemo kot pozitivno in kot dobrodošlo in nimamo nobenih težav. Še več, mislim, da so tisti, ki se odločijo za drugi dom na Bovškem, zagotovo zaljubljeni v ta konec in tudi pripravljeni pomagati. In če v preteklosti te pomoči mogoče nismo izrabili v prav veliki meri, pa je dan danes, ko imamo kar nekaj velikih težav, priložnost, da to spremenimo in da vsi tisti, ki želijo Bovškemu in Posočju dobro, da imajo možnost tudi, da po svojih močeh pomagajo. Torej, Slovenija, združimo moči, pa še kaka, kako otroček bo prišel, ne, pa kako poroko bomo naredili, to verjetno, to vse v vasi naredite, ne? Vsekakor. Šalim se. Vsekakor. Za zaključek, seveda velja povabilo župana vsej širni Sloveniji, ki nas gleda in sledi, da pridejo ne samo na dopustovanje, ne, verjetno bo že prihodna tudi zimska sezona kazala drugače. Upajmo, jaz bi izrazil željo, da vas je ta oddaja prepričala, da vam je razkrila vsaj delček tiste bogatije, ki jo premoremo in da vas prepričala v odločitev, da preživite pri nas dopust, prosti čas, mogoče za začetek kak izlet, ker vem, da mnogi nas poznajo, mnogi nekoliko manj, za nekatere pa smo neodkrita dežela in vaša odločitev, da pridete k nam, bo prava odločitev in upam, da se bo zgodilo, kot se veliko krat, kar me zelo veseli in vse nas zelo veseli, da tisti, ki na Bovško pride enkrat, zagotovo pride še veliko krat. Jaz sem prišel enkrat, pa še enkrat, pa še enkrat in še nisem prišel zadnjič. Upam, da ne, ker menda, da z leti punce postajajo lepše in lepše in jaz, če drugega ne, jih pridem mečkno pogledat, se usedem sredi trga na teraso, tam, kjer je največ prireditev poletnih in si ogledujem te brhke mladenke in moram reči, da tudi jaz bi bil župan na vašem mestu. Verjamem. Ja, dobro. Hvala lepa za obisk v naši gostilni in pa seveda srečno vam, drage gledalke in gledalci, pa kaj ne rečem, muzika in ples, saj veste, brez tega Prfrancet ne gre. Preljuba moja ženka, ti jezna več ne boš. Sem prstan ji obljubil, on dober mož postal. A kaj ko stara družba mi hodi skozi po glav. Obljubo sem pozabil, gostilno sem zabil. Si kavico naročil, pa vince sem dobil. Če spil bi le kozaček, pravletno bi bilo. A sem preveč izvrnil,
domov prišel težko. Domov prišel težko, je majler hit vrtela, mi bilo ni pomoči, ker nisem je poslušal, zdaj glavca me boli. Potreba manjka piti, s prijatelji vangradi. Preljuba moja ženka, ti jezna več ne boš. Saj sveto ti obljubim, da spet bom dober mož. Hiše vše pospravil in avto ji opral. Je žena zdaj vesela, se mož doma sedi. Copata zdaj je cela, za vas se mu smeji. Zdaj več mi hude umre, mule ne drži. Res nehal sem ga piti, s prijatelji vandrati. Preljuba moja ženka, ti jezna več ne boš. Saj sveto sem obljubil, da spet bom dober mož. Saj sveto sem obljubil, da spet bom dober mož. Zadnjič sem bil na preži, pa gledam, če bom videl gamsa, pa ga nisem. Ja. Je rekel moj prijatelj Matjaž, je rekel, veš, za take stvari rabeš pa dober pogled. Ampak meni se je bleščalo. V poletnih dneh naj si vozimo kolo, naj si hodimo v hribe, je meda treba paziti na pogled. Zakaj, Tina? Predvsem zato, da se nam ne blešči, pa da zavarujemo svoje oči. Ja. Ja. Recimo jaz, ki sem strasten, ne, Darko, ki je strasten kolesar, on rabi krasna taka kolesarska očala. A to je zdaj kar pogoja za to, da šminkiraš? Ja, predvsem za kar pogoj, bomo rekli, zato, da si res zaščitimo dobro oči. Da mušica ne pade v oko. Mušica ne pade v oko, da kakšen UV žark ne pride do učka, da ga kaj ne poškoduje. Zakaj pa je UV žark nevaren? Sej, a on mene pozna? Pozna, ne, pride pa tako, kar lahko do kože, lahko tudi do učka. Aha, to je tisto, da te ne upeče. Točno tako. Skratka, hočeš reči, da mene lahko v oči upeče? Upeče ne, lahko naredi pa zelo veliko škodo. Ja, kakšno? Lahko povzroči sivo mreno, lahko povzroči požgodbe na ozadju očesa, na mrežnici, lahko povzroči določene spremembe na prednjem delu, na roženici, tako da povsod lahko narediš dovolj škode. Odlično. Lahovi ste kar mojstri za oči. Se trudimo. Se trudite. Ja. Tako, na mednarodnem nivoju. Zaenkrat na slovenskem, imamo pa izobrazbo na mednarodnem nivoju. No, ravno to sem želel povedati. Tako je. In ravno to, recimo, da se ukvarjate s dobrim pogledom tudi za jagre. Jaz, tudi se trudimo. Ne vprašam, ne, recimo, jaz tako red kakšno lušno pogledam, ne, in rečem, o, moj sonček, ne, in se mi začne bleščati, ne, in To je UV, ne? Seveda. Ne vem sicer, kaj to pomeni, ampak to meni nič ne pomeni. Meni je pomembno samo, da imam lepa in dobra očala. Je pomembno, da sem lep v očalih ali je pomembno, da dobro vidim? Oboje. Danes oboje.
Zakaj? Zakaj? Pač vsi hočemo seveda lepo izgledati, predvsem zelo mladi ljudje, ki v ta drugi fazi pomislijo šele na zaščito oči. Jaz pa zmeri najprej pomislim na zaščito oči, zato ker vem, kaj lahko škoduje. Učku ne sem kratkoročno, ampak tudi dolgoročno. Dolgoročno, verjetno to, da se potem več ne da popraviti, ne? Tudi. In se tudi. Lahko samo še malček servisira. Lahko se določene stvari malo servisira, zdaj, če govorimo o očalih, če govorimo o očeh, so pa določene stvari lahko tudi take, ki se jih potem ne da več niti pozdraviti. Moja hči pravi, jaz bi pa kontaktne leče, jaz pa ne bi imela unih tam gor na štimanih. Tudi lahko. Kaj pa sončne? Sončne kontaktne leče, ne. Imajo kontaktne leče zaščito proti UV, to je dejstvo, ampak tudi, če nosi človek kontaktne leče, lahko še zmeri potem sončno očala. Ne, ful v redu. One, leče not, ne, to kar sončne. Ja, ne, to pa še ne gre. Kaj pol pa še bomo ne. Bolj malo videli, če pridemo v tak temen prostor. To pa ne gre, ne. Matjaž, vsa ta leta, koliko Slovencev nosi očala? Vi imate take, ko bi človek rekel, moderne, take rdeče. Koliko jih nosi? Težko, vem pa, da bi jih pomorali kar enih 80% nositi. Slovencev očala za slabši vid ali za varnost? Samo Slovencev nasploh. To so pa zdaj razno razne potrebe. Ja. Ne? Od kratke roke pa do tega, kar sta prej se pogovarjala, pa do tega, da se nadaleč ne vidi normalno. Ko bereš časopis, recimo, ko gledaš turistični vodič po kraju, ne? Ja. Zadnjič Škofja Loka, tokrat v Bovcu, recimo, vi ste v Tolminu, ne? Pa v Šentvidu, ne, in to potem kamorkoli gremo in gledamo in če ne vidimo, pomislimo očala, ne. Tako, zdaj pa, ali jih imaš v žepu, ali jih imaš pa skos na nosu, tako kot jaz. Ali velja tudi pri teh očalih tisto geslo, nimam toliko denarja, da bi kupil po ceni? Vedno bolj. Vedno bolj, ker tako stvar je treba pač urediti tako, da očesu pomagamo, da se olajšamo vsakdanje delo, življenje, ne da si ga otežamo z nekimi kvazi pripomočki. Vsi, ki hodimo v naravo, v hribe, očala ja, očala ne? Bolj ja kot ne. Torej, prvi del je to, kar je že Tina povedala, ta zaščita, ki jo zunaj potrebujemo, če je pa še ta drugi del težave, da rabimo korekcijo, se pravi, dvakrat ja. Dvakrat ja. Ampak stane? Lahko veliko, da se pa tudi zmerno marsikaj naresti. Seveda pa taka stvar potem nekaj časa drži, ne? Sej to ni tako kot kruh vsak dan, ne? Ampak na nekaj let. Ne? Zadnjič moram reči, da sem se do solz nasmajal, kako se pravilno čisti očala, ko si v hribih, pa nimaš nič ta pravih stvari pri sebi. Ne? Menda je slina tista, ki je najbolj primerna v takem raztopi, primeru. Vse se da... Je res to, ali je bil to hec? Ne. Res? Je. Naša slina je najboljše čistilno sredstvo za... Jaz se pogledava, kaj se vse dogaja, ko damo nekaj v usta. Se babice še otroke v kruh, ne? Ja. Dobro, to je bilo včasih, ne? Ja, zdaj ne več. Očala pa še vedno lahko. Ja. Zanimivo. Očala, ki jih damo na sebe, je pomembno, da nas zelo uprimajo na vrvici, kar tako, čez druga očala, neke senčila, odvisno rolete. Od potrebne funkcije. Ja? Ne? Lahko so okrog vratu, to je tisto za občasno, ali v žep, ne? Zdaj, tista dodatna senčila pa v slučaju, da stekla niso taka, da bi samodejno potemnela pri naravni svetlobi. Samo še tole me zanima. Je zanimivo, mislim, je treba paziti, ali so stekla steklina ali so plastična? Stekla so 99% že plastična. In to je to? Ker je bolj varno in tako naprej. In se nas ni treba biti strah, da je pa to slaba kvaliteta zaradi tega. Ne, nasprotno, oko je bolj... Ker se jih to bolj... kar škarjamo breže, ne? Ja. Skoraj da, ja. Skoraj da. Posebna škarja, ramo. Odlično. Ja. Ja. Krasno. Tina pa nima očal. A ne še? Tina, očala, obvezna očala, jaz predlagam očala, ker bo potem
bo zaščitila očesa. Ene so v žepu, ene pa v torbici. Sončne so pa zmeri povsod. Sončne pa vedno povsod. Prav. Hvala, ker sta prišla v gostilno pri Francet. Mi vas obiščemo v Tolminu pa v Šentvidu in sem prepričan, da bo na našli ta prave in kolesari in pohodniki, pa tudi tisti, ki grejo morda ribe loviti. Velja. Še posebej tisti, ne, da bodo videli, da imajo ribe lahko tudi tokle med očmi. In da jo vidijo. Ta je bila pa okulistična. Prav, zdaj gremo pa z glasbo naprej, dragi moji. In če nimate dobrega pogleda, Frances si bo dal tudi očala gor. Menda je pol bolj seksi. Sončece moje za goro beži, jaz pa pogrišam ti tvoje dlani. Tvoji dotiki spominjajo me, bila sva mlada, ljubila sva se. Občutki so lepi, več povedo, nora ljubizen razli mi oko. Prisluhnem tišini, vidno boli, za me najdražja še vidno si ti. Kako naj pozabim te, ta tvoj nasmeh, tvoje lepe besede in vitar v lasih. Še vidno si moja ti, si te želim. Počakaj še malo, nazaj te sluhnem tišini, vidno boli, za me najdražja še vidno si ti. Kako naj pozabim te, ta tvoj nasmeh, tvoje lepe besede in vitar v lasih, še vidno si si te želim, počakaj še malo, nazaj te dobim. Vino rad povabi, konec tedna igrat in pit. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu, Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pri Francet. Nič 51 366 666. Euromonster, ime, ki rešuje. Energetska sanacija objekta, izdelava podstrešnih stanovanj, fasad, okn, streh in ureditev ugodnega kreditiranja. Zaupajte mojstrom. Euromonster Ljubljana, nič 51 299 299. Rešitev www.euromonster.si.
Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031-452-186. Brinečev kmečki mlin, pekarna, apartmaji in wellness na enem mestu. Tradicija mlinarske in pekovske obrti, lastna maloprodajna trgovina, za željne spoznavanja prekrasne narave pa apartmaji z vsem razkošjem in wellnessom, ki vam polepša doživetje. Obiščite nas tudi na spletu www.brinovc.si, 041-419-731, www.brinovc.si, 03-839-1922. Granim, kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim, www.granim.si, 041-625-522, Granim. Turistična kmetija Korošec. Streljaj stran od avtoceste v smeri Mozirja v Zgornje Savinjski dolini. Apartmaji, saune, džakuziji, masaže, kozmetični salon in neokrnjena narava ter okolica, kjer se spočije telo. www.turizemkorosec.com. Apartmaji in wellness Korošec. 03-583-1122. Je prvi znanilec pomladi. Ja vem, vulkanizerstvo Gros, pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizerstvo-gros.com. Zasavska cesta 74 Črnuče, 041-955-137. V srču Dolenjske, gostilna s srcem. Gostilna Domen. Obiščite nas na spletu www.gostilnadomen.si ali pa pridite k nam. Razvajali vas bomo z dobrotami, kosili in malicami. Gostilna Domen, družinska vas, Šmariške Toplice, 041-890-901. Okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in barjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želučke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Iščete nove poti v življenju? Z vašimi rojstnimi podatki odpremo področja, ki jih do zdaj niste upali odkriti v vas in vašem domu. Gaja, 041-818-103. Gaja. Gostišče in bowling center pri Slavcu, Goreni Mahrovec, malice, kosila, jedi po naročilu, prostori za poroke in zaključene družbe do 150 ljudi, bowling in prenočišča, pa domača specialiteta, pečena račka z mlinci, štrukli in domač kruh. V prijetnem okolju Doline Šentjernejske, gostišče pri Slavcu, 07-308-1344. Iščete kakovostna lesena vhodna in notranja vrata ali stanovanska vrata po ugodni ceni, pravkar ste jih našli. Ne verjamete? Preverite www.robnik.si. Pokličite 041-708-180. Robnik. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbik pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Okrepčevalnica in mesnica Tršinar, groblje pri prekopi, catering, dnevne malice, kosila, jedi po naročilu, suhomesnati in barjeni izdelki iz lastne pridelave. Okrepčajte se v okrepčevalnici in poskrbite za svoje želučke. V mesnici in okrepčevalnici Tršinar. Sreča je, če ste poskrbeli zase in premoženje. Osebna premoženska zavarovanja, dodatna pokojninska zavarovanja, naložbeno zlato in srebro, vzajemni sklad in svetovanje. Štefka Prelc SP, 080-80-98. Vaša naložba v dobrih rokah. 080-80-98. Oglašujte v gostilni Prfrancet. Naj spoznajo tudi vas. 051-366-666. Gostilno Prfrancet. Rancel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Z musko smo prišli, z musko bomo šli.
Tako kot zmeraj v gostilni par Francet. Meni je bilo lušno, ste videli, kakšne krasne goste smo imeli. Če so vse te punce iz turizma tako lušne, pa da so vse ostale v Bovcu še tako lušne, res ne smete, fantje, ostati doma. Sicer pa naravne lepote v Bovcu vedno znova vabijo. Muzika pa prav tako. Pa gremo! Kakor popotnik sem na tem svetu, preden odidem druga. Spletam si gnezdo, ptica sem letu, svoje poti ne poznam. Dnevi in leta hitro bežijo, srečen sem, ker nisem sam. In kakor ptice ujati letijo, svoje najdražje imam. Mili golob, najmlajši od vseh, dvignimo gled, je modro nebo. Solzi milo njegovih oči, ko ga zvišal, ga vabi nekdo. Mili golob, Sonce je sam poletil, srci, ki so ostala na tli, vedno bo prostor imel. Nekoč bo sonce v zatonu, vabil njegov bo spomin. Jaz pa na poti k novemu domu, kjer zopet snidem se z njim. Dnevi in leta hitro bežijo, srečen sem, ker nisem sam. In kakor ptice ujati letijo, svoje najdražje imam. Dvigni pogled, je modro nebo. Solzi milo njegovih oči, ko ga zvišal, ga vabi nekdo. Bili golo, najmlajši od vseh. Soncu je sam poletil, srci, ki so ostala na tli, vedno bo prostor imel, vedno bo prostor imel. Franca pravi je prijatelj, rad pa mi zovince da. Se s prijatelji usede in se vsakim pokramlja. Franca vedno rad povabi, konec tih najgrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno par Francit.